Danijel, čestitke. Treba je bilo izberati kar 40 minut za tole sila, sila pomembno zmago proti Slovenu. Enako moram povedati, da končni rezultat nikakor ni enak igri na igrišču. Tekma je bila zelo napeta, bili smo večkrat v zelo slabem položaju. Mislim, da največji razlog v zelo slabi obrambi v prvih 10 minutah, kad smo naredili ena pa dva faula, enostavno napad je stekao, fanti su enostavno pozabili dati obrambu. Moram tu povedati da što sam ne vem kako se igra obramba po teh novih pravilih, skušao sam gledati čim bolj čisto u prvi četvrtini, tam se nije obrestovalo, jednostavno malo baš treba i nam i sudniku da na ta nova pravila ki ne dovoljuje nekakšnom kontaktu, da se navadimo, da pobedimo kje smo. Potem drugi polčas smo dolgo lomili sportnika, na koncu le zlomili in prišli do zasluženja točke zmage. Zelo pomembne v boju za tista mesta, ki bodo najverjetneje vodila v Ligo za prvaka. Ja, jaz saj upam, da se bomo zadnje kore borili. Zaenkrat držimo neki ritem, nismo nič zgubili. Zmagali smo te domače tekme, zgubili v Laškem, se pravi vse normalno. V sobotu prvo Maribor, ker nam dvorana Tabor ne leži preveč. Maribor ima obnovljeno meč na ekipi, ampak zdaj imamo priložnost, da sproščeno gremo v Maribor, nimamo meča nad glavo, da moramo zmagati. Jaz upam, da bomo končno pokazali pravo igro, kako je bila v dolgi pripravi.